Kakšna je torej obremenitev telekomunikacijskih omrežij v tem času? Kaj opažate, ali prihaja do kakšnih motenj? Glejte, definitivno je porast prometa na vseh medmrežnih povezavah, tako da mi nekje opažamo približno 50% dvig zasedenosti pač povezav. Na srečo smo imeli dovolj rezerv, tako da to nam ne povzroča v tem momentu še nobenih težav. Nekateri operaterji poročajo celo mogoče še o večjih skokih tega prometa, tako da marsikdo pa tudi že, tudi v svetovnem merilu, pa je tudi marsikdo prišel do kakšnih težav za tega področja. Ne? A je imel še kakšen dogodek v preteklih dneh oziroma zdaj v preteklih dveh, treh tednih, kakšen poseben učinek? No? Ja, mogoče, če omenimo lahko dogodek v soseščini, pred tedni je bil potres v Zagrebu, a ne, in je bilo prišlo do, potem zaradi potresa tudi do požara v enem od večjih data centrov. In je bilo zaradi tega precej moten promet po Hrvaški. Tako da tudi recimo ADSL je na periferiji niso delali, mislim, da cel teden. Tako da je bilo še poleg tega virusa še to dodaten problem recimo na Hrvaškem. Ne? Če lahko mogoče lahko omenim za dodatno informacijo. Kako pa vzdržujete stabilnost v mreži? So kakšni posebni zdaj protokoli? Ne, gledajte, v bistvu, veste kaj, vsak operater mora skrbeti za mreže v režimu 24 ura, ne 7 dni na teden, 365 dni. Tako da vse, kar je jasno, pač vsi pač inženirji, tehniki morajo pač imeti zaščitno opremo, če se karkoli kaj pač posega. Druga stvar je pa ta, da vse razne nepotrebne ali pa stvari, ki smo jih lahko pač bom rekel, ki jih bomo lahko pravili, kasneje jih pač opravljamo, smo jih predstavili na bolj primerne čase. Ne? Skratka, delamo samo nujne intervencije in tiste stvari, ki res pač, ki bi povzročile kakšne pač posledice v samem omrežju. Kako pa ste pripravljeni na softnet, če se bo promet nadaljeval? Ja, absolutno, lejte, veste kako je, tako bom rekel, ni to za neko presenečenje, ne, da se promet dviguje. Že zadnjih 10 ali še več let se internet promet dviguje po letni stopni, mislim, da 44%, tako da pač vsak operater mora konstantno nadgrajevati povezave, ne, in tako da ni to zdaj neki, ker če se ne bi bili vajni, ne, skratka, ne, se veste tudi doma, ne, ste imeli pred 10, 15 leti sem imel mogoče megabiten priključek, potem sem imel kakšen 10 megabiten, zdaj pa že bi 100 megabiten, že skor normalna stvar. Ne? Tako da je zato tudi ta prometa ne, pač narašča konstantno. Ne? Je bil pa res ta skok, ne? Je bil pa zelo hitra, ne? Tako da tisti operater, ki je mogoče malo zamujil s temi rednimi nagradnami, tega pa ujel mogoče malo tako na levi nogi. Ne? Ampak to se da vse v parih tednih, a ve se nadgradi, tako da tudi tisti, ki so imeli mogoče kakšne probleme zaradi te zasedenosti, so pač te zadeve nadgradili, tako da ni to zdaj neke, ne bo kakšne katastrofe zaradi tega. A bi želeli še kaj sporočiti uporabnikom v tem času, kaj posebnega? Ja, nič, pač bodite potrpežljivi, ne, bodite potrpežljivi, tako da skratka zaverite se, da dejansko skrbimo za omrežje, da funkcionira. In bomo tudi naprej skrbela, ne, tako da boste lahko prišli pravočasno do vseh informacij, ki jih potrebujete, glede na nastalo situacijo in tudi učenci, dijaki, študenti, da se lahko nadaljavo učijo, a ne, vsi ostali pa da, zaposleni pa da delajo lahko od doma. Ne.